Lep pozdrav, modni navdušenci, modne navdušenke. Z mano je danes Jerneja Agič, svetovalka za osebni stil. Govorili bova o barvnih tipih. Jerneja, koliko barvnih tipov poznaš? Poznamo 12 barvnih tipov. Določeni na podlagi barve oči, tema kože in pa barva nos. Bova pa danes pogledali dva barvna tipa sezonske osebnosti. Kateri so pa tisti tipi, ki zaznamujejo pogled? Predstavljamo se pogledanega tipa, se boste prepoznali po barvi oči, modri, modri, bežni podrgnjavi, po barvi nas, kostanjevi, svetlokostanjevi, tudi bronce, rdečevi, tonovi. In kakšne barve pristojijo pomladanskega tipa? Ja, vse, ki ste pomladanski tip, boste bili najlepše videti v barvah pomladanskega cvetja, kot so to tulipani, rdeči, oranžni, rumeni ali pa narcise, rumene, bele. Če ste pomladni tip, boste svoje oblačila v živo zeleni in rumeni barvi ali svetlejši modri, bež, roza in druge našli v Stilago ponudbi pod blagovnimi znamkami Best Connections, Event, Neli in Linea Tessini. Za prvi stavnik sem izbrala spomladanske barvi in se skupila pico barvo rumene narcise, ki se lepo kombinira z obleko barv travniške zelene barve. No, za drugi stavnik sem izbrala širšega kroja v barvah oranžne tulipana, ki pa se stilira skupaj z sukničem kraljevo modre barve. Ker ne, ker to lahko te lekovljke zrave. Lekovljke zelo lepo paše zrave. Ker ne, drugi tip, ki ga bomo predstavili, je poletni tip. Kaj znači na poletni tip? Poletni tipi ste tisti, ki imate barvo oči modro, vino modro, to sivo modre barve. Potem barvo las je blond, pelnata, svetlo rjava. Te kože pa je bež, bež rožnato, domačno rožnate barve. Ste se prepoznali kot poletni tip? Potem bodo rdeče, oranžna, temnomodra in zelena, siva ter vijolična prave barve za vas. Pobrskajte med blagovnimi znamkami Best Connections, Linea Tessini, Ekcentrika, Neli in Gianfranco Ferré. Za prvi stanek sem izbrala srajco brez rokavov, barve turkizne barve s cvetličnim vrhom, ki pa se kombinira s nakitom, ki ima prečaj. Kakšne hlače si izbrala? Jaz znam sem pa izbrala hlače rjave barve, ki so pa svetlejše, nekoliko so okle, kot so barve, poletne barve. No, za drugi poletni stanek sem izbrala letos zelo moderno skupne robe. To je kratka obleka z detalji čipke in pa v zelo zeleni barvi. Zraven pa se lahko kombinira obratna ruta v barvi rdeče rumenice. Zraven si izbrala malce svetlejšo jakno. Ja, ta barva jakne so zelo svetlo bež barva, zelo lepo paše